Božički na vsakem koraku pozdravljajo na stojnic, binglajo stropa, največ gneče pa napravimo vsi božičkovi pomočniki, ki za nakupe izkoriščamo še zadnje minute. Tik pred zdajci je norišnica. Zdaj sem sam, da še kupim moji ženi pa mojemu otroku. Vedno ujamete tisti zadnji dan. Še to sem imel danes še delal, tako da sem se zdaj čas, da malo kupim. Nakupovalna mrzlica, ki nas spremlja ves december, je v ciljni areni. Kljub današnjem gneču v nakupovalnem središču pa so nakupne navade ljudi precej drugačne, kot so bile še denimo pred 5 leti. Ljudje kupujejo cenejša darila kot pretekla leta. Le 6% je tistih, ki bodo za darila zapravili več kot 300 evrov. Petina bo za nakupe namenila od 100 do 300 evrov, vsak 8. Državljan pa po anketi Epis centra pod smrečico ne bo postavil ničesar. V povprečju pa bomo za božično novoletna presenečenja plačali po 122 evrov. Za darila smo se leto zvonili, da bomo pač dajali sam take mehne zneske. No, za vsega približno 15 do 20 evrov. Pretekli konec tedna in današnji dan so si kljub nižjim zneskom trgovci imeli roke. Če rečemo, da je povprečje čez celotno leto nekje okoli 25 tisoč obiskovalcev dnevno, imamo v teh zadnjih dneh med 50 in 60 tisoč obiskovalcev. Ti so v večini tudi zožili krog ljudi, ki jih obdarujejo. Vnukce, pa ta mlado, ki je imela resen dan včeraj, ne recimo snaho, sina, včer, ne ženo, pa malo možeka, malo sama sebe, ko meni neč ni kupo. Vnuki so pa živijo v drugačnem času, kot smo mi. Ne. So bolj zahtevni, več rabijo, več želijo. Končni skupiček prazniku pa bo znan šele v začetku novega leta, ko bo z obdarovanjem zaključil še zadnji dobri mož.